Hej, en lep pozdravček, Barbara tukaj. Danes bi vam rada v luči prihajajočega srečanja oziroma srečanj, na katerih bomo šli 10-krat skozi knjigo Kako postati denar, delila eno orodje, ki se mi zdi tako res ful dobro, če lahko rečem v narekovajih, pomembno, ki vam bo pomagalo pravzaprav spremeniti svojo finančno resničnost, pa tega orodja ni v knjigi noter, ampak jaz to na vsakih od teh srečanj, na vsakem sklopu teh srečanj, ker čez to knjigo smo že šli z različnimi ljudmi, z različnimi udeleženci, velikokrat, to mislim, da smo šli že, ne vem, koliko sklopov sem imela, po mojem že enih 5-6, zagotovo, če ne več. In to orodje vedno delim na teh srečanjih. In kaj je pravzaprav to orodje? Torej, to orodje se imenuje 10% račun. Kaj pravzaprav je to? Mogoče ste tisti, ki ste že prebrali kakšne knjige o financah, o denarju in tako naprej. V večini knjig piše, da moraš 10% dati nekomu drugemu, naprimer cerkvi ali pa neke donacije, sponzorstva, nekaj tasga. To orodje izhaja iz Access Consciousnessa, pa pravi, da damo 10% od vsega denarja, ki na kakršenkoli način pride v naše življenje, najprej na stran za sebe. Ne za druge, za sebe, a ne? In torej od vsega denarja, ki na kakršenkoli način pride v vaše življenje, torej je to plača, ali je to od posla, torej od strank, ali je to darilo, ali najdete, zadenete na loto, karkoli, najprej 10% na stran za sebe. Ker kaj večina dela ljudi, večina pač najprej, ko dobimo denar, plača vsem drugim, pa na koncu, če kaj ostane, je pol ti za nas, ampak običajno, kaj se naredi? Nič nastane. Zato najprej 10% na stran za sebe in tega denarja, to je pomembno, da tega denarja nikoli ne zapravimo, ne? In zdaj bo šel kdo med vami tako, ja pa kaj pa naj potem s tem denarjem delam, kaj pa potem smisel tega denarja? Več o tem bomo govorili na spletnih srečanjih, a ne? Ampak smisel tega denarja je v tem, da vi, ko se bo na tem kupčku ali pa na tem računu, kakorkoli boste to počeli, nabrala določena vsota, da si boste sami sebi nehali lagati o tem, da nimate denarja. Ker pač mi si več ali manj si vedno lažemo v narekovajih, a ne, da nimamo denarja. Vedno govorimo, joj, nimam denarja. In kaj se, pač, če vsak naš pogled kreira našo resničnost, kaj na podlagi tega pogleda kreiramo? Točno to, da nimamo denarja, a ne? In v določenem trenutku, ko se na tem kupčku nabere določena vsota, si boste nehali lagati in boste rekli, opala, čakaj, imam denar. A ne? In dejansko boste preobrnili svoj pogled, torej, in boste začeli delovati iz pogleda, imam denar, in kaj bo pa ta pogled skreiral? Je to, da boste imeli denar, a ne? In pač druga naloga tega 10% računa je to, da nas energijsko podpre. Torej, vsak izmed nas ima določeno številko, torej za vsakega od nas je različna številka ta. Ko boste dosegli to številko v svojem 10% računu, se bo vaša celotna finančna resničnost začela širiti. Naenkrat boste imeli totalno lahkotnost z denarjem. To se je za mene naredilo lani, sem dosegla to cifro in dobesedno kot čarobno sem nehala razmišljati o denarju, dejansko pač denar kar leti v moj svet, a ne, brez da bi se nekaj naprezala, brez da bi nekaj ful razmišljala in dejansko to je vloga tega 10% računa, a ne, poleg vseh ostalih še, o katerih bomo govorili na teh srečanjih, kjer bomo šli 10-krat skozi knjigo Kako postati denar, torej kaj tudi, torej pač rekli smo, da pač tega 10% računa ne zapravimo, nikoli ga ne zapravimo, a ne, lahko pa ga investiramo v določene stvari, ki imajo nekako, kako bi rekla, ki ohranjajo vrednost same po sebi. S tem 10% računom, oziroma ta 10% račun predstavlja tudi spoštovanje nas, torej na ta način spoštujemo sami sebe. Če vedno najprej, ko dobimo kakršenkoli denar, ga namenimo pač plačilu drugim ljudem, torej in položnicah, računov in tako naprej, to pomeni, da spoštujemo račune, da spoštujemo pač druge pred sabo, a ne. Če pa damo 10% najprej na stran za sebe, potem to pomeni spoštovanje sebe in potem reče vesolje, spoštuješ sebe z denarjem, tukaj imaš še več denarja. Če boste pa najprej plačali vse položnice, bo pa pač, kakšno informacijo dajete
ven, a ne, torej, da spoštujete položnice, da vse druge pred sabo in boste na ta način dobili še več računov, a ne. Velikokrat, ne, tudi na delavnicah, ko se pogovarjamo z ljudmi v teh, pač v tem rodju, rečejo ljudje, ja pa koliko ne, pač, če že zdaj mi nič denarja ne ostane, koliko naj zdaj še 10% dam na stran za sebe. Naredite to, pa vidite, pač dejansko pač pejte ven, pa uskredite še več denarja in ko se bo to naredilo, pač, ko boste prišli do neke cifre, torej vsak od nas ima svojo lastno cifro, dejansko bo začelo vaše življenje prihajati veliko več denarja zaradi tega, ker pač imate ta 10% račun, ki vas energijsko podpira, ki vas podpira na tak način, da vedno veste, da imate denar. In pač ne vem čisto 100%, kako to pač deluje, to je nekaj na energijski ravni, ampak sama sem to izkusila, pač, da se to naredi in res to želim deliti tudi z vami in začnite, pa boste videli, ne. Drugače pa, če vas pa v tem zanima še več, a ne, oziroma nekateri vem, da med vami že delate 10% račun, pa ga mogoče naredite, pa ga porabite, pa naredite, pa porabite, pridite na ta srečanja, bomo tam tudi čistili vse te poglede, ki jih imamo v zvezi s tem, da se moramo denarja čim prej znebiti. In pač pogledali tudi, kaj bi bilo potrebno, da v končni fazi denar imamo, kakšen pogled bi pa morali zavzeti, da bi tudi nam dopustil, da denar imamo. Torej začnemo v ponedeljek, 18. februarja ob 7. uri zvečer. To so spletna srečanja, bodo potekala v ponedeljkih, pa v petkih ob 7. uri, torej zvečer. Vsakič, torej če se ne morete udeležiti srečanja v živo, boste dobili MP3 posnetek po tem srečanju in lahko delate tudi po posnetkih. Ljudje tudi, ki delajo po posnetkih, dobivajo čudovite rezultate, tako da ni treba, da ste vedno v živo prisotni, a ne. Tako da vabljeni dejansko na 10-tedensko druženje, ki vam bo dejansko, boste lahko s tem skreirali drugačno resničnost z denarjem, drugačen odnos do denarja, imeli več lahkotnosti z denarjem v svojem življenju, več denarja, če si tega želite, in pa tudi v končni fazi se boste lahko začeli zabavati z denarjem, ne pa da je to samo tako neka teža, nek problem, vedno neke skrbi v zvezi s tem, kaj če tudi tukaj možno nekaj povsem drugačnega. Vabljeni in lep pozdravček. Čau, čau.